Dame in gospodje, reporter Milan, sem ponovno na sledi resnice. Pomlad je, lahko rečemo, z vsemi močmi, rastline pijejo življenjske sokove, se razvijajo in vse zeleni. No, pomlad pa je tudi čas za nova poglavja, nove dosežke in te so napovedali v boju proti krivicam oziroma društvo proti krivicam Studenci, kjer je danes neke vrste tiskovna konferenca, čeprav sem jaz, kot kaže, edini novinar, ki so ga obvestili, pa mislim, da bo prav kar se tudi začelo, pa bom kar, dober dan, ja, samo malo, da dam mikrofon. Dober dan, naslednje vprašanje, prosim. Če pa ni vprašanja že bilo. Bojč, dobro, eno, enega smo vabili, kaj si noral, kaj si? Predsednik, mej v mislih, da so včeraj les pripeljali, pa smo pol žagali. Haki les? Oni z Radgone so bili tu. Dobro, Bojč, no. Par metrov. Vredo je. Vredo. Naslednji? Kaj? Pa dobro, nismo ordinacija, no, kaj si, nisi pri sebi. Če lahko zmotim, samo zakaj sem jaz pravzaprav tu danes, gospod predsednik? Ja, ne vem, kaj rabiš, kaj? Če ste me klicali, naj pridem, da imate tiskovno konferenco. Ne, točno, ja, ne, ni, mislim, sreda je, ja, glej, ob sredah imamo novosti, ne. Od kdaj pa? Ja, zdaj smo začeli aprila. Dobro, in kaka je novost danes to sredo? Ja, zdaj pač smo, kaj, mislim, s čem začnemo mi, Bojč? Ja, jaz sem tak gledal to po televiziji, kak izgleda, mislim, to je to, še ima kdo kako vprašanje? Kaj si ti nor, kaj imamo dan, zakaj smo ob sredah začeli? Ja, predsednik, en dan moraš začeti, ne? Rekl si ponedeljek, petek, ne? Te smo pa sredino vzeli. Naslednji. Ja, tak smo rekli, ja. Ampak samo malo počasi. Verjetno je neki razlog, da sem jaz. Predstavite se, prosim, za vprašanje. Dobro, no, Bojči ga poznamo, ne? Na, zakaj? Imeli smo nekaj, kaj že, da bomo začeli? Ne moramo začeti brez začeti, mislim, ne? Ja, vsak začetek je težki, ne? Vi imate roko gor? Ja, prosim. Pa dobro, no. Bojč, ti mi ne, nič. Donko, Donko, kaj smo imeli? Kaj smo se menili? A ja, Čebele, ja. Mi se zdaj nekak, mislim, smo za naravo, s to te male vrtove, pa to, kaj smo že rekli. In nisem včeraj lesa kalo, zravno se ve, da sem malo moče preveč spal. Pa to te žabe, tudi rečemo, naj bojo žive, da ne, tota gama vsa pol nas poje. In pa so ful pomembne čebele, ja. Tako da mi smo zdaj začeli po malem s čebelarstvom. A to je ta novica torej danes? Ja, mislim. Koliko panjev pa boste imeli? Ne, mi to imamo iz zastopniki, smo zdaj za indijsko čebelo. Po komadih so. 4 za enkrat pridejo. Ni to malo malo za čebelo? Ni, ker on je, Indijec je rekel, da 4 gli grejo v Bamaksovo brunarco. Ker to brunarci živijo, ker so ko lastovke, trot je ko štorkla, nosijo pa v hobokih. Pa met je zdrav. No, trot nima spredi kluna, mislim zadi, ma zdaj predstavljaj si, da bi si štorkla skozi noge nazaj gledala. Dobre, Bojč, dobro. Ja, res, hvala lepa, do naslednjič, ne pozabite, resnica ni plenica, pa vendar marsikomu smrdi.